spiegare, per istituire però zarotali o tudi v zimskem voznem redu. Maja prihodnje leto pa prihaja Air Baltic, ki bo Ljubljano povezal z Rigo. To so spodbudni premiki na področju letalske povezljivosti, ocenjujejo poznavalci razmer. Kljub temu naša država po propadu Adrie Airways in pandemiji COVID-a še vedno ostaja na zadnjem mestu.